In tukaj se pojavi poleg tehle dveh, ki smo jih imeli prej v firmi, make it pa sell it, ne? Se pravi, če jih prevedem v funkcije nekega podjetja, ki obstaja, je ta rumen make it research and development, on zna narediti, ja, pa dela nove stvari, pa sell it ima čez sales, obe dve zelo ključni funkciji, čeprav ta nove stvari postane v eni fazi manj pomembna. Rabite še ta tretjega, ki zna držati operations. Okay? To je ki ni treba, da je inovativen. To ni ki ne razvija novih stvari pa tako naprej. To je ki zagotovi, da če bomo mi dobili naročilo 300 tih paketov, bo teh 300 paketov jutri pripravljenih do časa v stroških, ki jih imamo pravzaprav predvideni. In če vi sam pomislite, koliko so teli trije ljudje karakterno različni med sabo, sam to pomislite. Pa to ne moreš imeti v eni osebi. Ne? In zdaj je ful zanimivo vprašanje, če si ti gradil firmo na ta rumenem pa na ta zelenem. Kdo se spremeni v ta modrega? Okay? Kdo je ta? Postane zelo zanimivo vprašanje, a veste. Imate različne rešitve tukaj. Pa še to zelo zanimivo vprašanje. Kdo od teh treh je CEO? Ne? Kdo je ki se odloča v stvarih? Pa ne mi reči, vsi skupaj, kakor founderji radi naredijo. Se vsem odločamo vsi skupaj. Ja, postane v eni točki zelo nevarna situacija. Okay? In za mene je za mentorja popolnoma legitimno, da ti podjetniku rečeš, lej, ti si full sales guy. Dej, bod ti šef, prosim te, ne delati tamle računovodstva, pa skrbeti za stvari, ki si za nič za to. Ker nisi ti razhodiš se z ljudmi, pogovarjati se, družiš, piješ kavo, sklepaš posle, deli ti to, ker to firma rab. Ma dup, lepo te prosim enega, ki bo furil tisti del. Ker če ne boš, boš samo trpel. Ker pol vidite človeka, ki mora 5 računov izstaviti, pa zraven skoraj infarkt doživi od vsega hudega, kar se mu dogaja. Pa jih imate povsod, veste, ki mislite, da morajo. Tole je, če je bil ta rumen ključen na začetku, pa ga je pol ta zelen prevzel v naslednji fazi, pol rata ta moder za to, da firma denar nosi ključen. Okay? In kako se to skombinira v vsaki ekipi, to je zelo kompliciran v resnici. Kakšen komentar pogledajte tukaj? Vse tiho. No, bom jaz povedala, Rok, ta del si fenomenalno zaključil, to je bilo res užitek poslušati, tako ta passion, ki si zdaj govori o tem, to je bilo amazing, to je bil zame totalen highlight. Mi pa ena stvarca tako v glavi zdaj ne štima. In sicer product market fit timing, se pravi, kdaj greš iz tistega ideation phase, iz design thinking slida, v to, da greš v bistvu v profesionalno ideacijo. In o tem, jaz se stalno pogovarjam o tem, pač to s Šolom sem se pogovarjala o tem, z vsakim, ki ima 5 minut, se hočem pogovarjati o tem. In pač tako, mislim, teorije, ki jih slišiš tukaj, so prefuknjene. Pač od service fita, kako verjetno bi bili žalostni, če to ne bi več obstajalo, do samo naredi 100 prodaj, pa ga imaš. A imaš ti, mislim, ko vem pač, da tako ful si preštudiral že te literature, kakšen guidance za nas, kdaj lahko svojim ekipam z, ne bom rekla, dovolj visoko stopnjo verjetnosti, ampak kakšen bi bil ta pointer, da greš iz ene faze v drugo? Tako, kaj se mora narediti, kaj je milestone? Ok, prva stvar je, kar bom rekel, da ta prehod teh dveh faz zagotovo ni diskreten. Se pravi, ni zdaj smo nehali z ideacijo, pa gremo v prodajo. Ja? Ampak jaz namenoma ne berem veliko literature, ker se mi zdi to približno smiselno. Mislim, lahko potem dizertacije pišeš, jaz sem ogromno tega raznih dizertacij bral na razne teme, ampak tukaj je zdrava kmečka pamet v resnici, ki ima pa eno samo pravilo, ki ga bom jaz spet bolj posplošil. Ker ti tudi podjetniki vprašajo, kdaj nehati. A veste, to je tudi vprašanje, razvijam nekaj, trudim se, pa nič ne rata. Kdaj nehati? Okay? Ali pa bom dal na bolj življenjsko raven. Imam partnerko, s katero imava težave, pa se matrava, pa se trudiva, pa tako naprej. Kdaj je dovolj? Okay? Kdaj prekineš? Okay? In odgovor je, za mene vedno, splača se vztrajati, dokler je trend pozitiven. Okay. Se pravi, na tvoje vprašanje, naredil sem eno prodajo, pa grem ven, pa uspem narediti še 2. Okay. Pol je odgovor, ja, lej, dajmo to delati, dokler tole rase, pusti vse ostalo, pa pejte tole delati. In je vprašanje, vse nekje je meja.
Poanta je, za vsako prodajo sledi nova prodaja in te nove prodaje nastajajo vedno hitreje. Po mojem je samo to meja. Ne? In potem, če se ti to začne dogajati... Pa, veš tisto, kar si pa prej rekel, tisti, ki je limala nalepke, se pravi, ki je bila control freak, mislim, I'm long damo kakšen, bom rekla, artificial benchmark pol, tisto, kdaj je čas, da ti začneš nekoga za operations. Daj ti jaz ne pustim več, da ti pač limaš in pluvaš po tistih znamkah in ne vem, kaj vse delaš, tako kdaj imaš enough. Ne vem, 7, ne vem, veš, težko je kvantificirati ali pa neki. Rekel bom, kdaj je enough, takrat, ko začneš opažati, da sistemsko postajaš utrujen od tega, ker to počneš. Mislim, jaz mislim, da ko se ti to začne poznati na temu, da jaz trdim, da podjetnik vedno mora na dopust hoditi. To je meni una mantra, to je mene fotor naučil, ki je bil zelo uspešen, ampak nismo vedno na dopuste hodili. Jaz trdim, da podjetnik vedno mora imeti čas tudi za kaj drugega. Ne trdim, da ni določenih obdobij, ki moraš ful stisniti, ampak ko pa ti začneš ugotavljati, da ti sistemsko začneš povečevati svojo obremenitev. In na koncu ni tunela, ne delaš to zdajle, ko imamo en sejem, pa moramo 500 komadov spakirati, dajmo spakirati, pa bomo stisnili. Ampak ko vidiš, da bo ta sejem trajal in trajal, takrat je zagotovo trenutek, da začneš sistemske spremembe delati, ne češ, zdaj pa enough, pet ti nekaj drugega delati. Moja izkušnja je, da je to sigurno prej kot pa kasneje. Kle mentor lahko igra pomembno vlogo. Ko mentor zazna, da se ena stvar sprejemlje, mora po mojem tega, ki dela vse, zelo hitro začeti ven vleči. Se pravi reči, lej, dupe enega, ker proces, da ti dobiš nekoga, pa da se bo on naučil nekoga dobiti, pa ga handlati, pa tako naprej, to traja. In prej, ko to začneš delati, v resnici bolje bo. No. To Kle je tudi ful nevarno. Da ravno pri naboru kadrov pride do tega, da se dostikrat zgodi, sploh takrat, ko zelo hitro kdo raste, pa rabi več kadrov naenkrat, da se potem pa začneš ukvarjati samo s kadri. Ima spet fokus nekje drugje. In potem spet ali razvoj, ali pa sale, ali karkoli nekje šepa. Ja, se strinjam. V teh časih se mi zdi, da je še težji s kadri, zaradi tega, ker je, ne vem, ali več izbira, kakor hočemo temu reči, da ne bom direktor, ne. In v bistvu vsak, ali konča faks, ali ki je imel mogoče pol leta izkušnje, misli, da si zasluži ne vem koliko super plačo, pa da že vse zna. In taki so najbolj nevarni za v bistvu taka podjetja, da pride do napak, ki še nimajo ustaljenih procesov. Recimo. Kadri so hard, ne. Mislim, večina, jaz vedno pravim, business is easy, people are hard. Ne. No, vse to hoče reči, da ni vedno, mislim, je rešitev, ker moraš pač, ne, shendlati tudi z drugimi to, a ne. Se pravi, moraš nekako razdeliti delo in tako naprej, ali pa več founderjev razdeliti delo, ampak se pa velikokrat zelo ravno pri tem, ko ne dobiš ta prav čas ali pa dosti hiter ta pravih kadrov, recimo. No, bom gledal krasen primer, ne, iz naše firme. Ne. Mi pride jamrati nas šef nabave, imam preveč dela. Pa prijem, ok, kaj pa delaš? Ja, tudi tam, včasih, ko zmanjka ljudi v skladišču, tudi jaz pomagam zložiti škatle za to, da odpele kombi ven. Ko mu rečem, dobro, pa kaj ti to delaš? Ne? Daj dub nekoga. Ja, sem že dobil enega, sem probal, pa ni bil ok, tako da zdaj ne zaupam več. To je ravno napačno. Fundamentalno moraš to gristi toliko časa, dokler ne rata. Ne? In Maja odgovor na to, kdaj, čim prej, zaradi tega, ker predno boš dobil ta pravga, oziroma predno boš ti samega sebe natreniral, da boš dobil ta pravga, bo trajal. Kako lahko ta proces pohitriš? Recimo, mi smo imeli ful hud issue, ker smo 5 ljudi kle na upravi, pri nas je malo, vsi so bili za nič. Prvi je bil za nič, drugi je bil za nič. Smo bili ful veseli, ker smo se jih znebili. Ne? Ok, pa 6. prišel, pa smo se ga spet bili veseli, da smo se ga znebili. Sem pa jaz naenkrat začel spraševati, mater, a je res 6 ljudi problematičnih ali je mogoče kdo drug? Ok, in so pol midva z ženo, ker pri nas je žena direktorica ful detaljno šla analizirati in smo ugotovili, da mi supermana iščemo. Ne? Mi iščemo novega founderja, ki bi bil vsaj toliko motiviran, sam da zna še kaj drugega, kar mi ne znamo. Ne? In pol smo čisto spremenili logiko in smo začeli iskati ljudi za enostavne stvari. Jaz smo od sebe začeli ta enostavne odlagati, limanje na lep, pa tako naprej, pa začeli iskati ljudi, ki to lahko počnejo. To se pa hitro dobi. In tukaj prideš pa noter hkrati iskanje kadrov, pomeni hkrati formalizacija standardnih postopkov, procesov, organizacije, ključnih kazalnikov uspeha. Ne delamo več na zaupanje, ampak delamo na rezultat.
in tako naprej. In to je jasno proces, ki traja, to se ne more zgoditi čez noč. Zaradi tega jaz vedno pravim, bogi un startup, ki mora iz 0 na 100 zaposlenih zrasti v enem letu. Mislim, upam, da ima nekega starejšega, izkušenejšega menedžerja zraven, ki to pomaga, ker če ne, na koncu ne vem, kdo ostane kaj drugega kot popolna živčna razvalina. No, tako, pač, ja. No, to je tisto, kar smo prej govorili, ne, o tem stroju, ki se je vzpostavil. Jaz ne poznam resnih primerov, lahko da se motim, kakšno, ampak tako, generalno ni primerov, kjer bi takšna zadeva šla po drugačni poti, kot si ti zdaj rekel. Imaš pa pač velike startupe z velikimi ali visi skladi ali s čimerkoli, ki imajo pa pol celo mrežo v bistvu senior svetovalcev, ki so v management boardu in tako naprej, ali pa v nadzornem in v bistvu s tistim delom. Ampak če tako pogledamo od Facebooka do vsega, Google, ne vem kaj, so bili 15-20 let founderji noter. Ker pač enostavno ne gre, ampak moraš pa vsaj tisti del skillsov, jaz temu rečem, ki jih je možno dobiti na trgu, dati drugim za delati. Paste, vi lahko founderji, če gledava gor, ostanejo v R&D-ju in v salesu ostanejo founderji, recimo, če so zelo dobri, zato se to sta povezane stvari med sabo, razvoj novih produktov pa prodaja. Operations lahko pa dobiš nekoga, ki je profesionalc, ki to zna furati. Dokler učinkovito furati eno organizacijo je isto, ful podobna stvar za zelo različne firme. No. To je obrtništvo za moje pojme. Ja, ampak zelo specializirano obrtništvo. Ja, tako da, cool, to je, ampak odgovor, as soon as possible začneš tole delati, fino je s founderji delati to že relativno zgodaj in razlagati, da bodo to morali narediti. Ker to so lahko procesi, ki trajajo, ker jaz trdim, da če nekdo ni šel sam čez ta proces, se ga da pospešiti, ampak bližnjic pa ni. Se pravi, ti moraš iti vse te dileme, da nekomu zaupaš, da ne veš vsega in tako naprej. Sej številni senior menedžerji v Sloveniji imajo še vedno isti problem. Hoče vse vedeti, recimo, v firmi. Za mene ne vem, kako stroj laufa, če se v avtu vi tudi ne veste za vsak detalj, veste ta ključne, ne veste pa, koliko je tlak v bremzah, zdaj le vas tu v resnici tudi ne zanima. Tako da, ja. Okay. Lahko še jaz eno mnenje? Veda. Ja, meni se zdi še en moment, kar ste povedali, se strinjam, ampak še en moment je pomemben, ko delamo za startupi, ki so pač v tem, bi rekel, v tej shemi subvencij, je ena zgodba, ker so partnerji oziroma člani tima na nek način pogodbeno vezani, da zdržijo skupaj, če temu tako rečem. Ko pa delaš kot konzultant z neodvisnimi podjetji, ki delajo z svojim lastnim kapitalom, je pa seveda največji faktor to, da ko začnejo, bi rekel, to, kar ste omenjali, ljudje in z diplomo zapuščati seveda te ustanovitelje, se morajo hitro popraskati po glavi, kaj delajo narobe. Tako da v bistvu, ko zapuščajo zaposleni, posebej mladi, 1 leto, 2 gara v tem startupu, potem pač odide čez noč, brez to, da bi kaj posebej razlagal. In seveda, zakaj? Zato, ker mu ni bilo delegirano pravo delo. In jaz mislim, da je tukaj en problem, bi rekel, postopne zrelosti tega ustanovitelja in to ni enostavno. Zdaj, če smem dodati eno stvar, recimo Akrapoviča vsi poznamo, slučajno tudi en kup teh direktorjev bivših sem jaz poznal in mislim, da jih je v zadnjih 15 letih kar 7-8 menjal. Torej, ni enostavno biti CEO in biti birič in preganjati ljudi in tudi dobiti relativno dobro plačilo, zato mislim, ta faza profesionalizacije v bistvu najbolj grda, najtežja. Jaz bi tle sam še to dodal, da se strinjam z Jordanom, ampak mogoče je pa zdaj z mlajšimi kadri, vsaj moje izkušnje so take, čisto osebne tudi, da se nam je zgodilo, da so po 2-3 letih šli kadri, pa ne zato, ker ne bi delegirali pravi zadev, ampak zato, ker enostavno, ko smo se z njimi pogovarjali, so rekli, ne vem, iščem nove izzive, nič ni tle narobe, vse je cool, vse je super, samo iščem nove izzive in ne bom zato tle ostal. A imaš že kaj novega? Ne, nimam, bom najdu. Tako da se tudi zdaj z mlajšimi kadri dogaja druga zgodba. Mi smo bili navajeni v eni firmi, naši starši so delali ponavadi, ali pa moji ne sicer, ampak generalno, od naše generacije starši so delali celo življenje v isto firmi ali pa mogoče 2 zamenjali službi, zdaj so pa trendi pa želje pač drugačne.
Ja, samo za firme ima to zelo močno posledico in še dodaten argument, da moraš firmo graditi neodvisno od ljudi, ki noter delajo, kar je ful težko, ker tradicionalno, ko greste po slovenskih firmah, ponovadi funkcije imajo nekoga, ki vse ve, to ni nikjer napisano in on drži tisto noter in če njega infarkt je konc, ne, in poti tak gre, imaš kar naenkrat razpad sistema. To je dodaten argument, zakaj je v resnici faza profesionalizacije gradnja stroja, ker mora biti to, da nekdo gre iz enega delovnega mesta, pa ga nekdo drug nadomesti relativno gladko. Kar je pa danes prednost, je pa, da vam lahko IT tukaj reši cel kup enih stvari, ki jih prej niso mogli. No. Tako, jaz sem zelo pristaš filozofije pri gradnji firm, da raje investiram v IT, kot pa v dodatne zaposlene, ukolikor IT lahko reši tisto, kar tisti zaposleni delajo. Se sliši tako, ampak to naredi firmo veliko manj občutljivo, ker če ne te pa lahko odpihne eden, ki gre, tako kot je Dimitrij rekel. Ne. Tako da, okay. To je super debata, zaradi tega, ker mi se v fluktuaciji pogovarjamo, kot da je bilo tukaj nekaj slabega per se. Ampak, na primer, tudi če gledaš podjetnike, tako, eni imajo milijon idej in jim je zanimivo razvijati neki 2 leti in pa bi to predali nekomu, ki se mu pol da graditi te sisteme. In zakaj to ne je bilo ok? To so tako naši serici, ki jih imamo radi in lahko veliko value naredijo in tukaj, I guess, je tudi ful dobro, a veš, za tisto premislek, ne vem, kako je prej rekel za mlade ljudi, ki shiftamo jobe. Veš, koliko znanja ti prineseš na drugo odzvermo, pa saj to je pomemben element organizacijskega učenja, a ne, mislim, da se tako nadgrajuješ, pa da greš na druge firme, pa tudi pri vzpostavljanju prispevov. To je fantastična rotacija. In ja, tukaj me je samo en takšen element, veš, da mogoče te fluktuacije, da se ni sam zabit in zdaj le sploh v tem trgu delovne sile, mislim, kaj kader tako ful lažje poučati, kot ga je prej. Zdaj le smo po moje sedimo na nečem čudovitem in tisti naši ki lahko zaposlujejo, zdaj le so the kings and the queens. Ja. Ja, edina ta fluktuacija zna biti problematična v kakšni dejavnosti, ker imaš neke procese in tako naprej, ki morajo funkcionirati. In če teh procesov, to, je ta profesionalizacija, nimaš popisanih pa definiranih, tako, kot je treba, se ob taki fluktuaciji zgodi kolaps. To je tisto, ali proizvodna, ali razvoj, tranzicijo na remote worku, a veš, ko naprimer imaš firme, kot je Zubilatile, pa če gremo v teh, pa imaš firme, kot je Hotjar, ki so fully remote in njihovi handbooki imajo potavžen strani. In znanje ni v človeških glavah, ampak je, kot je prej rekel, tako ali ful popisano, da ga lahko drugi šimpanz v firmi naredi, če smem malo ironizirati, ful grdo sem se izrazila, ali pa je narejeno na način, da je mislim, da je proces tako sistematiziran, da se lahko s časoma algoritmizira. In to mi je pa ta, a veš, tranzicija od tega, a mi tekmujemo na uro dela kot ekonomija, a na dodano vrednost, ki jo ustvarjamo, ključna debata v bistvu, ampak zdaj ne bom filozofirala, zaradi tega, ker se me najbolj ne moti na plažu. Ok, no, kar je bilo zdaj večkrat podprto in rečeno, faza profesionalizacije je primarno umika, torej ohranjanja podjetnika pri življenju, bom temu rekel, se pravi zaradi tega, ker če bo on vse vedel, vse hotel narediti, prosod biti zraven, bo umrl, ne? To je, govorim zelo dramatično, ampak tako je. A veste, kaj imate podjetnika, ki si v pisarno noter da v omaro noter jogi, zato da lahko kar spitam, s tem, da je glih kar otroka dobil, ne? Govorim true story, ne? Imate problem, ne? ki ne vodi v pravo smer, okay? Torej, to je ena stvar, druga stvar je pa delanje podjetja manj občutljivo od posameznikov, pa bolj odvisno od nekega procesov in tako naprej. In ta faza je težka, evo. Jaz lahko rečem, da večina ljudi ima s tem ful težave, je dolg proces, kjer boste, če boste mentorirali posebej kakšne SK75 ali pa SK200, zagotovo vpleteni v njemu. Ker problemi, ki jih oni imajo, so teli problemi, ki jih zdaj le govorim. Okay? Se pravi, kako zdaj vse to skup zapakirati, kako prodajni stroj malo boljš naštelati, da bo več denarja generiral, in na drugi strani, kako ta proizvodni stroj, operations, narediti tako, da bo delal, da se ne bo podjetniku več treba z njim toliko ukvarjati, če hočete. Ni pa nič narobe, tako kot je Maja rekla, če imate podjetnika, ki mu je cilj v tej fazi narediti exit in to predati nekomu drugemu, ja fajn. Ne? Ampak to je njegova osebna odločitev, ki jo je na tak način naredil. Okay.